Zdravljeni, z vami sem Minka in danes bomo govorili o tem, ja, čas je, da se premaknemo naprej. Glejte, v 200 letih se je čas tako močno spremenil in vsi vemo in vsi čutimo in zdaj, če imate občutek, da tako pač energije pritiskajo, vas mogoče hočejo potisniti naprej, ker, ja, čas je, da se premaknemo. Če si lahko predstavljamo, življenje je tako kot en porodni kanal, ki nas poriva naprej. Dejansko hoče nas poriniti v neko novo dobo. In zdaj, če pogledamo zadnjih 200 let, poglejte, 200 let nazaj se ni govorilo o čustvih, še zadnjih 50 let, dejansko kakšna čustva, pač bo tih in potrpi. Vzorci, ki jih mi kot Slovenci in Slovenke prenašamo, je sigurno to, te vzorci so že zdavnaj preživeli. Recimo, pomislite, jaz sem neštetokrat slišala, moraš biti pridna, pa ubogaj, pa pridno se uči. Dobro, pri meni doma nismo bili cepljeni na to, da ramo dobre ocene, ampak mnogi ste odraščali v tem, da ste dobili pohvalo samo, če ste domov prinesli dobro oceno. In v nasprotnem primeru je bilo tako, če imaš dobro oceno, si dober, v nasprotnem primeru nisi dovolj dober. In potem, seveda, zaključi šolanje, najdi si službo, najdi si fanta, imej otroka in tako naprej. Ampak zdaj pa vidimo mlajše generacije, da dejansko se mlajše generacije upirajo, oziroma določeni otroci še vedno so v tem, teh okovih. Moraš, moraš, moraš in bolj kot dobivajo moraš, bolj se upirajo. Zdaj vam pa povem zgodbo ene uspe in na koncu koncu tudi moja zgodba. Jaz sem pustila službo, zdaj je 30 let nazaj, oziroma že več, leta 92. Dolg časa nazaj, 22, 32 let nazaj sem pustila službo. Ampak tisto, zaradi česar sem pustila službo, zakaj je mene tako želodec bolel, zakaj enostavno nisem več mogla hoditi tja. Ok, eno so odnosi, ki so bili skrhani, ampak kasneje, ko sem ozavestila, kaj v bistvu sem predelovala s to tovarno, to je domelo v Železnikih, dejansko tisto, kar je mene motilo, je ograja okrog tovarne, ker sem doživljala ograjo, kot da sem v zaporu. In zdaj, odkje vlečemo te zadeve? No, jaz za sebe vem, da pač te rešetke vlečem iz zadnjega življenja, ker v zadnjem življenju sem pač bila v taborišču in vse, kar spominja na neke rešetke, je meni tako, moram stran. Enostavno ne prenesem tega. No, pri meni je bila pa ena gospa, ki v bistvu ni zmogla zaključiti šole, zaradi tega, ker so imeli, dejansko so do tega prišli preko svetovanja, na oknih železne rešetke in te železne rešetke so jo dejansko spominjale na neko drugo življenje, ko je bila zaprta med gejšami oziroma v enem haremu je bila. No, ali pa recimo še en primer, tak, otroka, ki se upira sistemu. To je moja ta mala hčerka. Upisala se je na oblikovno šolo, srednjo šolo v Ljubljano in takrat na predstavitvi je bilo rečeno, da bodo imeli otroci tudi predavanja, se pravi, to so bili dijaki, tudi predavanja o križankah, se pravi, križanke vemo, da je to stara stavba, da so nekoč živele tam notar nune. Ampak na koncu se je izkazalo, da cel prvi letnik so imeli vsa predavanja, vse ure na Roški in v bistvu v bivših zaporih. No, je zanimivo, mojo hčerko je po enem tednu začela glava boleti, ampak tako boleti, da enostavno ni več mogla tja hoditi. In v osnovi otroci so vedno bolj občutljivi na energije. Se pravi, če nam odraslim to še nekako paše, nekako imamo še program potlači, bo že v redu in tako naprej, otroci se temu upirajo. In ko se uprejo, se res uprejo. In zdaj, če jih mi starši ne slišimo, če imamo mi v sebi ta program, bod pridna in ko mora slediti temu, kaj bojo pa ljudje rekli, ne? Se kaj bojo pa sosedje rekli, če ne zaključiš tega, potem jih bomo seveda tlačili nekam, kjer oni nočejo biti. In kaj lahko dosežemo s tem, ko jih nekam tlačimo, kjer nočejo biti? Sigurno to, da bojo na nek način sami poskrbeli, da se izklopijo.
No, seveda, zdaj, kdo je starš in ima opravka z otroki, bo zdaj vprašal, no in kaj pa svetuješ? Kaj svetuješ? Pogovarjati se. To svetujem. Pogovarjati se. Ker če se ne pogovarjamo z otroci, če jih ne slišimo, kako naj vemo, kaj občutijo? Pogovarjati se z otrokom. Seveda, zdaj pa naslednje vprašanje. Kako se pogovarjati z otrokom, ki se noče pogovarjati? No, tudi to izkušnjo imam. V tem primeru se mu še moliš za otroka. Ampak tako, moliš zaradi tega, ker veš, da molitev pomaga pri tem, da mu lahko pomagaš. No, zdaj pa mogoče pa naslednje vprašanje. A pa jaz lahko z molitvijo posegam v otrokovo osebno voljo? Lejte, otrok je moj. Se pravi, jaz lahko vedno, ko čutim pri otroku, da rabi, tudi če noče z mano govoriti, kot veste, imam tri hčerke, ne? In zdaj so že vse tri odrasle, ta mala ima 20 let, potem ta srednja bo 22, ta velika bo 26, pač enostavno odrasle otroke imam. Ampak so različne in to pomeni, da takrat recimo sploh ta srednja hčerka ni tip človeka, ki govori takrat, ko ima težave. Ampak takrat, ko sem jo jaz videla kot mama, da ima težave, ja, takrat pač moliš. Zdaj pa pogledajte, kaj moliš. Zdravilna molitev dekodiranja se začne na ta način. Vsemogočni Bog, če je v skladu z božanskimi zakoni, se pravi, jaz v bistvu v štartu dam noter informacijo, če je v skladu z zakoni vesolja, naj se to zgodi. Ampak če pa ni, jaz ne bom vmešavala moje volje za to, da se bo nekaj zgodilo. Recimo, lahko pa tudi preverite z mišičnim testom. Ker če imate mečkane otroke, vi lahko normalno molite za njih, ker molitev dela čudeže. Zdaj pa za odrasle otroke, ki bi mogoče, vi vidite, da bi mogli narediti nek premik v življenju, se pa vi vprašate z mišičnim testom. In sicer, meni je dovoljeno mojega otroka, pač za mojega otroka dela dekodiranje. Recimo, če dobite odgovor ne, a ne za me in nazaj ne, pomeni, da se jaz ta trenutek ne smem vmešavati v svobodno voljo otroka, da je to pač njegova volja, njegova pot, ampak če me pa prosi za pomoč, pa vsekakor lahko. No in zdaj te zadeve, ta nova generacija. Nova generacija, jaz sem prepričana, da ta nova generacija bo nosila znanost bodočnosti, bo prinesla nova znanja, nove tehnologije, nove stvari. Ampak ne na naš stari sistem. Naša generacija, če pogledamo, da smo mi odraščali, še dobesedno, jaz se spomnim, prvi avto je prišel v vas v 70-ih letih, traktor v 70-ih letih, se pravi, to je 50 let nazaj. Potem telefon v 80-ih letih, še tisti eden v hiši. Pomislite, kakšen napredek se je zgodil. Še večji napredek so seveda naši starši naredili, ker so dobesedno odraščali s konjem pa z oslem in pristali so na avionu. A ne? Napredek, ki se je zgodil v zadnjih letih, je tako neverjeten in ta hitrost napredka bo šla absolutno naprej. In ta mlajša generacija, če jih mi zatremo, kako ne poženejo globoke korenine, da bojo stali kot hrast in da takrat, ko bo čas, da prenesejo svoje vedenje na to zemljo, če jih mi spodkopavamo vsakič znova s svojimi kritikami. No, zdaj pa kako lahko starš pomaga otroku? Za moje pojme, vsak starš najbolj lahko pomaga otroku, če počisti svoje rane. Zakaj? Ker se celični spomin prenaša. In to pomeni, da vse, kar bom jaz pri sebi počistila, vse te moje vzorce, ki sem jih imela, recimo, da moram za vsako ceno ugajati, da moram vedno požreti svoja čustva in moram biti zmerom prijazna do vseh, da moram zmerom kazati prijazen na smeh, ne, zato ker se to od ženske pričakuje, kakšna pa si, kako se pa držiš, nemečkan lep se drži in tako naprej. Veste, to so bili moji vzorci, ki sem jih jaz rabila predelati. Ne? Zato, da sem lahko pristna jaz. Se pravi, s tem jaz sigurno najbolj pomagam otroku, ker kot veste, dejansko žive celice občutijo vibracijo
človeka. In zdaj, kaj to pomeni? Žive celice človeka, ki pozitivno razmišlja, a ne, recimo, to raziskavo so delali in to vem, da tisti, ki spremljate kanal, poznate to raziskavo, kdor bere moje knjige ravno tako, ampak v glavnem, na inštitutu Hartmat so delali raziskave, če podrgnejo iz neba celice in jih dajo pač tem prostovoljcem v roke, in ko ti prostovoljci pozitivno razmišljajo, se te celice obnavljajo. In ko so negativno razmišljali, so dejansko se te celice so propadale. In zdaj, živa celica je tudi otrok, ko se združita oče in mama, se pravi ta celica, ki nastane novo življenje, se potem deli, deli, deli in se v bistvu ta skupek novih celic nosi zapis tako očeta kot mame. In vse, kar mi naredimo kot starši na svoji podzavesti, vplivamo avtomatsko tudi na svoje otroke. A veste, kaj je zanimivo? Danes sem gospe eni razlagala, ki je bila na svetovanju, sem ji razlagala, da do česa so prišli z mojo tamalo hčerko. Jaz se spomnim moje tamale hčerke, da me je vedno znova zasačila in jaz v bistvu tako, ker mi je bilo hudo v zakonu, sem se umaknila, ne vem, v spalnico, ja, veste, tisto, ko ti je hudo, ker ti samo tečejo solze. In ona me je vedno znova zasačila in potem sem začela ven hoditi, ker enostavno šla sem do gozda in pač tulila tam svojo bolečino. Ne? Ampak zdaj, če pomislimo, ne? Če starš razlaga svoje težave otroku, to pomeni, da je to psihična zloraba. In to pač vsi poznamo. Ne? Ampak midve z mojo hčerko so prišle do zaključka, da dejansko sva midve imeli dušni dogovor, da bo ona meni pomagala narediti premike, zaradi tega, da bom potem jaz njej pomagala v njenem življenju napredovati. Zdaj pomislite, ker če imate zadaj dušni dogovor, niti ne rečem, da je to neka zloraba zadaj, ampak je mogoče nek angel, ki ti pomaga. In te otroci, ki se zdaj rojevajo, ki so majhni, ki odraščajo, to je druga vibracija, zaradi tega, ker se čas spreminja. In včasih mogoče pomislite, odkje se je ta otrok vzel. Verjemite mi, tukaj so dušni dogovori. Tukaj si duša si izbere pravo okolje, kjer bo lahko napredovala. In če vi kot starši delate na osebni rasti, in če vi kot starši delate na tem, da boste napredovali kot duše, da boste pač počistili svojo frekvenco, da drugače vibrirate, da v sebi občutite več radosti, več strasti, več zadovoljstva, normalno, da se to odraža tudi na vaših otrocih. Pač to je normalno, ker srkajo vašo vibracijo. Zato je tako pomembno, da se dejansko prvo mi poglobimo v svoje rane, drugo stvar pa pogledamo, kako naj jaz kot starš pozdravim rane svojega otroštva. Ups, pa smo tam, kjer boli. A ni bolj pametno pustiti tisto, kar smo pozabili tam pod preprogo, ker ogromno ljudi reče, jaz se ne spomnim nič. Toliko boleče je, da se ni varno spomniti nič. Je bolj varno, da je to vse pod preprogo, da to ne obstaja zaradi tega, ker je tako močno boleče. Ampak še vedno je tam. In tisti predalček ima samo ključavnico čez. In glejte, to je tako kot vreča smeti, ki začne gniti in gnije in gnije. In sploh tisti, ki ste odraščali ob starših, kjer je bil prisoten alkohol, kjer je bilo v družini prisotno kakršnokoli nasilje, dejansko začnite delati na sebi in počistite svojo travmo samo zaradi tega, ker imate radi svoje otroke, ker vam je mar za vašo družino. Zato pojdite delati na sebi. Veste, kolikrat mi reče kakšna starejša dama, jo, ampak veš, jaz sem prestara za to, pa se bom kmalu umrla, jaz res ne rabim tega. Ja, če ne rabiš za sebe, naredi to za svoje otroke in za svoje vnuke. Naslednja zadeva, ker kar mi ne naredimo v tem življenju, bomo enkrat mogli počistiti. Ko je energija ustvarjena, jo je treba enkrat počistiti. No, zdaj pa pomislimo te kode, ki jih imamo. Ne vem. Ta trenutek jaz opažam, da se čistijo tako na globalni ravni,
da se čistijo prav ene take, prav najbolj suženske zadeve, povezano s tistem tudi za obljube, na dušni ravni za obljube. Zdaj, mogoče, ko me poslušate, pa se mogoče vprašate, kje naj pa dobim vodič, ko imajo dušežur, tukaj noter boste najdeli za obljube. Za obljube, ki smo jih mogoče dali v enem od življenj, da bomo vedno pokorni nekomu, ali pa da bomo večno svojo energijo služili nekomu. Glejte, mogoče čas, da mi to počistimo in da prerežemo eterične vezi. No in vse to piše v tej knjigi, ko imajo dušežur, in si boste najdel pripomočke, kako boste to naredili, kako boste porezali eterične vezi in predvsem, kako boste poskrbeli za svojo lastno energijo. Zdaj pa naslednja stvar. Vaša lastna energija. Se pravi, če imam jaz neko zamero do nekega človeka, je to tako, kot da bi imela direktno cev speljano do tega človeka, in ta cev vodi do tega, da se človek, ta človek, do katerega imam jaz zamero, napaja z mojo energijo. Se pravi, jaz dovoljujem, da moja energija enostavno odhaja. Zdaj pa kako to počistam? To je notranji izdajalec. Se pravi, preverite z mišičnim testom, če imate do duše tega človeka, lahko je to vaš partner, vaš starš, občutim zamero. Taram, njegova energija je, mislim, vaša energija je vaša, mislim, je njegova. Občutim sovraštvo, sovraštvo do duše človeka. Vidite, tukaj noter imamo za predelati. Vem, da zdaj le mogoče, ko poslušate mene, se enostavno rečeš, jo, pa tega je toliko. To ne morem počistiti. Ja, je toliko, res je veliko, zato ker nismo tega še do zdaj delali. V tem polju nizke energije imamo mi toliko težav in kako veste, da imate težave? Da imate težave, veste avtomatično potem, ker imate tako toliko fizičnih težav. Zdaj pa poglejmo nekaj fizičnih težav. Če imate recimo otekle prste ali pa karpalni kanal, je zadaj program, da se morate oklepati varnosti, oklepati bolečih spominov, oklepati nečesa, oklepati. Ampak tisto, česar se oklepate, ni povezano z ljubeznijo, niti z novo močjo, niti z energijo, ampak je oklepanje nečesa temnega, starega, preživetega. Če imate težave, recimo z vratno hrbtenico in vam več kot zašteka vrat, je lahko povezano s tem, da si ne upate glave pokazati, kdo ste. Druga stvar je pa lahko povezana s tem, da imate na rame naložene preveč nekega sranja strani vaše družine in da je čas, da to date stran, ali pa ste v enem od življenj naredili samomor. No potem, če imate občutek, da jaz zdaj tukaj gledam, iščem to spodnjo dušo, se jo bom najdla, če ne druge, ko imajo čakra žur na zadnji strani. Tukaj, to vam želim pokazati. Kje imamo mi naloženo toliko teh programov iz preteklih življenj, iz zgodnega otroštva, kaj moramo predelati? V glavnem, tukaj je ta spodnja duša, to je naš dušna aura, Markaba, in to je v bistvu ta polje zgodne duše, oziroma, lejte, ta del je povezan in tukaj imamo zlati plamen in zdaj, če gledamo, da je to vse med sabo povezano, tukaj imamo težave in zato imamo fizične težave na fizičnem telesu. Lahko imate prav tako, ne vem, eno nogo krajšo, imate neke poškodbe vedno na istem delu, lahko imate neke zatrdline, zatekline in tako naprej. Lahko imate psihične težave. To je vse povezano s tem. Tukaj je pa izkupiček oziroma shramba vseh vaših dobrih dejanj. In zdaj predelujemo predvsem slaba dejanja. In včasih me ljudje pa vprašajo, a pa obstajajo samo slaba življenja? Ja, to, kar imamo mi za predelati, je dejansko povezano s slabimi izkušnjami in te ljudje, ki so naši čustveni trenerji, so povezani s tem, da nas učijo se nekaj naučiti. Tudi tako, če imate, če vi zavestno nekomu drugemu povzročate slabo, je mogoče zadaj dogovor duš, da boste v tem življenju vi postali bolj nežni, bolj sočutni, bolj sprejemljivi. Pač vsi se nekaj učimo. In kako zdaj te stvari prepoznati, pa počistiti? Ja, zato pišem knjige,
da lahko greste po programih. In recimo tukaj pri spolni čakri. Če pri spolni čakri pogledam, kako veste, da vam spolna čakra ne deluje dovolj dobro? Tako, da ste neprestano utrujeni. Tako, da imate občutek, da ste napihnjeni. To je vse povezano s spolno čakro. Ampak zdaj tukaj, kjer se mi je odprlo, je preporod. Lejte, jaz sem hodila enkrat, sem šla na Stari vrh in sem tam hodila in hodila in hodila. Oh, taka teža je bila, res je bilo težko hodati. Res je bilo tako pozna jesen, a ni bilo še snega. Nekako tako mi je bilo težko. In sem tole pesem spisala skupaj. Preporod. Za vas, drage moje prednice, za vas hodim po teh tihih poteh. Za vas, drage moje prednice, ki ste tiho ječale v dolgih nočeh. Za vas, drage moje prednice, ki ste svojo bolečino skrile pred obrazi vseh in si zjutraj nadele trpek na smeh, za vas hodim po teh tihih poteh. Za vas, drage moje prednice, ki ste stisnenih ustnic hodile svoj marš, ker je nekoč veljalo, da veljaš toliko, koliko imaš. Za vas hodim po teh tihih poteh. Za vas, drage moje prednice, za vas, ki ste obupno molile za pomoč. Za vas, drage moje prednice, za vas prejemam svojo sveto spolno moč. Moje celice nosijo vtis vaših oblin, nosijo pa tudi zapis vaših bolečin. Za vas in zaradi sebe, če ne bi bilo vas, ne bi bilo mene. Za vas in zase se osvobajam vse teže, ki že toliko rodov duše reže. Za vas in zase se osvobajam vsega trpljenja, ki sem ga podedovala po družinskem deblu življenja. Za vas, drage prednice, za vas in zase hodim po teh tihih poteh. Po tihih poteh hodim pa tudi za moje otroke in za otroke mojih otrok in njihove otroke. Za vas, drage moje prednice, za vas in za vas rod, delam notranji preporod. To je pot metulja. In ta pot metulja pomeni, da dovoliš, da umre ego, da umre tista prepričanja, ki smo jih podedovali, da enostavno gremo v tišino in tam predelamo svojo bolečino. Vem, da je težko, to sem sama naredila, to ni nekaj, kar je, ker ne pišem zaradi tega, ker je tako fino, a veste, ampak pišem zaradi tega vse te knjige, se pravi, zadnja knjiga, ko imajo moški hormoni žur, je peta knjiga za samopomoč. Pišem zaradi tega, ker vem, da vam lahko pomagam s tem, da boste dejansko naredili svoj notranji preporod. Jaz sem ga delala zase in za moje otroke. Jaz kot duša sem se očitno odločila, da bom v mojem rodu presekala vzorce in da je dovolj tega, kar se je prenašalo po tem družinskem deblu. Pač duša se odloči. Zanče mi je ena gospa rekla, in zakaj glih jest? Ja, ne vem, vprašaj svojo dušo. Očitno tvoja duša verjame, da to zmoreš ti in ti pomaga in začni čistiti. Ja, vem, bolj enostavno je vzeti daljinca pa pržgati nadaljevanko, ker to delo na sebi pomeni, da koplaš po svojih ranah. In takrat boli in skeli in takrat včasih tuliš od bolečine, ker v bistvu ta bolečina mora iti ven. Ampak, tisti, ki pa greste čez to, je pa vredno. Vem, da včasih nekdo pomisle, ja, me se bo zmešalo tega. Ne bo se vam zmešalo, brez skrbi. Tudi, če nekdo vas označi, da ste nori, zato ker to delate, zato ker večina ljudi pač ne dela notranjega čiščenja, nič hudega. Ker se zavedajte, da vse, kar vam drugi označijo, ko reče nekdo, ti si nora, ker to delaš, kdo je bolj nor? Mogoče ta, ki je nor, želi vas obtožiti, da ste nori, zato da boste nehali. Pač vsak govori samo svojo resnico, nič drugega. In kličite vijolični žarek odpuščanja, nebovzeti mojstri. Podpira me vse stvarstvo,
Zavedam se, da sem ljubezen. Pač prav ta karta, moč v nebovzetih mojstrov. Lahko je vaš v nebovzeti mojster, zanimivo, danes smo 12. ko to snemam, in dobila sem karto 2. Dovoljujem, da sem kanal, preko katerega se na zemljo steka ljubezen, ker je obup, naj bo vera, ker je tema, naj bo svetloba, ker je žalost, naj bo veselje, naj bo vsako bitje na svetu blagoslovljeno ter prežito z veseljem, toplino, nežnostjo, naj bo polno zdravja in lepote. Stvarstvo me podpira pri potovanju v srce. In naslednja karta je božanska podpora. Podpirajo me vse svetle sile. Zavedam se, da sem jaz ljubljeni otrok stvarstva. Oh, ti, ki tole poslušaš, ti si ljubljeni otrok stvarstva. In če imaš občutek, da so te vsi ljudje zapustili, lejte, še vedno si, ti, ki tole poslušaš, ljubljeni otrok stvarstva. Ljudje so samo ljudje, smo samo ljudje. Prav ta trenutek me podpirajo vse svetle sile. Dovoljujem, da pomoč pride v moje življenje preko ljudi, dogodkov in preko naključij. Ko prosim za pomoč, jo tudi dobim. Vesolje in ljudje naj vedo, kaj potrebujem. In naslednja karta je pa prišla, ne vem, dalj od spodaj, v ljudeh, s katerimi sodelujem, iščem njihove moči, ne pomanjkljivosti. Pač vsak človek ima v sebi nekaj dobrega. In ta karta je 44. Pozorna sem na to, kdo prihaja v moje življenje in kakšni občutki se mi porajajo. Ljudje so mi poslani kot angeli, da mi pomagajo. Na tej poti nisem sama. Seveda srečujem tudi ljudi, ki so okuženi s temo. Tudi te prepoznavam in jim dovoljujem, da gredo svojo pot. Tudi ti so mi poslani, da lahko vidim, koliko sem se že naučila. In te ljudi blagoslavljam z ljubeznijo. In kako naredite? Ljudem rečete, blagoslavljam te v imenu Kristusove ljubezni in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. In boste videli, ko boste začeli za ljudi, ki so okuženi s temo, jih blagoslavljati v imenu Kristusove ljubezni, se bo marsikaj v vašem življenju spremenilo. Tako da vse dobro vam želim in dovolite, da spremembe pridejo v vaše življenje, če ne preko drugega, preko tega, da počistite stare vzorce, boste videli, ti novi vzorci, po katerim boste vi začeli delovati, so obilje, sreča, zdravje, napredek, se to vam bo prineslo veliko, veliko dobrega. Tako da, uživajte, vse dobro vam želim.